Nagrada Živa na Bledu, na Blejskem otoku, na Blejskem gradu, z nami po 4 letih v Sloveniji. Z nami je letos 23 muzejev, ampak v zadnjih 3 letih z nami okoli 150 muzejev. Za 4 leta je to zelo veliko in sama menim, da je Nagrada Živa dosegla ali dosega svoj cilj, povezati nas, muzeje, ki delamo, ustvarjamo, promoviramo slovansko dediščino ali dediščine, govorim v množini, in predvsem seveda gradimo tudi v mostove k drugim, k zahodnemu svetu Evrope in tudi na druge kontinente. Kajti ob prezentaciji na Kitajskem letos je bilo in še je vedno veliko zanimanje za našo nagrado. Živa nagrada je nagrada, ki se zgodi seveda na koncu za podelitvijo prve nagrade, najboljšega med najboljšimi. Vendar je proces ali tok 365 dni, ko muzeji se odločijo, da pošljajo kandidaturo, kar je ne nazadnje največji dosežek ali uspeh. Kajti, če samo pogledamo, da je Evropska nagrada, Evropska muzejska nagrada bila v 37 letih, kar obstoji, podeljena samo enkrat muzeju v slovanskih državah, in to je Polin muzejem na Poljskem lansko leto, vidimo, da je bilo nekaj narobe. Nekaj narobe z nami, ker nismo oddajali kandidatur na Evropsko nagrado, oziroma na drugi strani, ko naši prijatelji zahode niso niti mogli spoznati nas vse. In zato je nagrada, ki sedaj združuje toliko več kot 100 muzejev, tisto, kar pomeni odprtje okna, vrat na, k drugim in k drugačnim. Danes na Bledu je z nami tudi kar nekaj prijateljev, ni samo 23 muzejev, so nagrajenci iz preteklosti, z nami so tudi gostje, Barbara Kiršenblat, ki sem omenila Polin muzejev nagrajenec, in zato ne nazadnje tudi diskusija o tem, kaj je toliko drugačnega na tem muzeju, da ga je prepoznala cela Evropa, ugotavljamo mi sami in ugotavljamo, ali je to prava pot za nas v prihodnje. Najboljše, kar se nam pa dogaja, seveda na Bledu in verjamem tudi ob naslednjih naših nagradah, pa je druženje in male delavnice, mali razgovori, pogovori in prezentacija tudi drugačnega in pa drugih.